Te dni se je sestal kvartet fantje štirih vasi oziroma štirje slovenski predsedniki. Predsednik države, predsednik vlade, predsednik parlamenta in predsednik državnega sveta. Dobili so se pri Pahorju, ki je kao vodil pogovor. Cera se je delil, da vse šteka, Milan Brglez je probil stati buden, Mitja Brvar pa se je spraševal, kdo da fak je Mitja Brvar. Fantje so se pogovarjali o arbitraži, beguncih, poskušali pa so dognati, kdo da fak je Mitja Brvar. Po pogovoru so stopili pred medije in povedali, kako je šlo. Najprej je spregovoril Cerar, ki že dolgo ni bil tako elokventen in pameten. Hvala lepa. Hvala, gospod premier. Zelo ste zadeli bistvo. No, po predsedniku vlade je spregovoril še predsednik države, ki je povedano samo še nadgradil. O čem smo se pogovarjali danes? Ni. Besedo ima predsednik državnega zbora. Prosim. Vem, kaj boste rekli. Okej. Okej. Godler, spet manipuliraš in se delaš norca iz poštenega politika. Na te zlobne očitke in podle izjave vam pa jaz odgovarjam takole. Ni zakaj, pa še kdaj. Ampak Cerar in Pahor sta oba govorila po več kot 10 minut in to, kar sem vam zdaj pokazal, je bil best of. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!